Tokratne sobotne delavnice so potekale na temo raziskovalnih poskusov škatlo eksperimentov v izvedbi Saša Žigona. Na naših sobotnih delavnicah imamo navado tudi vabiti gostujoče predavatelje, za katere ocenimo, da imajo izredno zanimive vsebine, in danes en profesor v bistvu predstavlja svoje komplete, ki razvijo v okviru pouka, in s temi kompleti smo v bistvu delali med našimi poletnimi delavnicami in lahko rečem, da je odziv bil več kot dober. Zato smo se odločili, da predstavi danes sam pač ustvarjalec tega kompleta svoje vsebine in bomo potem pogledali, kako to bo šlo. V bistvu danes bomo predstavili eno zbirko eksperimentov, ki se imenuje škatla eksperimentov. Namenjena je najmlajšim, da se v bistvu dotaknejo znanosti. Ne? Se pravi, da ne gledajo samo eksperimentov od daleč, ampak da jih preizkusijo. Ne? In te škatlje so pripomočke za 20 eksperimentov in so to dokaj poceni pripomočke, od slamc do žogic in tazga. Ne? Zraven dobijo še navodila, ne? In s tisto škatlo lahko otrok naredi 20 eksperimentov. Ne? Eksperimenti, povezani z učnimi načrti osnovnih šol, zajemajo širši del naravoslovja. Od zvoka, hidrostatičnega tlaka, zračnega tlaka, trenja in podobno. Lahko se hidravlično dvigalo naredi s pomočjo dveh brizg in ene cevke, in da otrok vidi, kako deluje hidravlično dvigalo. Lahko se naredi kartezijski potapljač, kar je zdaj verjetno v javnosti manj znano, ko ena kapalka, ko stisneš plastenko, kapalka se potone in ko spet spustiš plastenko, gre navzgor. Skratka, različni eksperimenti. Pričakujemo mlajše otroke, se pravi, tudi za njih je to najbolj zanimivo, tam četrti, peti razred. Čeprav je po osnovi bi bil to že osmi, deveti razred, ampak za samo izvedbo eksperimenta je to najbolj zanimivo najmlajšim. Ne? Tudi tokrat so se tematskih sobotnih delavnic udeležile družine z otroki. Ja, zelo smo navdušeni. Mi smo pred kratkim, naša šola, ker sem jaz tudi zaposlena, imeli za učitelje organizirano strokovno ekskurzijo in jaz sem, takoj ko sem stopila sem, vedela, da bom tudi svojo družino pripeljala. So bolj tehnično naravoslovno usmerjeni in tudi vidim danes, da zelo uživajo v poskusih, zelo sta obe navdušeni. Ena še majhna v osnovni šoli, druga je že v srednji šoli, tretjem letniku, tako da se mi zdi tudi tule zelo dobro, da dobijo, bom rekla, ne tisti teoretični, ampak praktični preizkus in lahko svoje teoretične znanje potem tukaj vidijo. Če že od majhnega vzgajaš na ta način, bom rekla pa tudi za razvoj že samih možganov, bom rekla, neke stvari, ki jih vidijo, ko dobijo v pogled, praksi preizkusijo, sigurno lahko usmeriš potem tudi v nadaljnem življenju, v šolanju in tudi pomoč potem pri šolanju, da jim omogočiš takšne stvari, ker v šoli se enostavno ne da toliko praktičnih preizkusov izvesti. Večinoma so družine tako usmerjene, da grejo v nakupovalne centre. Žal je tako, bom rekla, tudi ne poznajo. Otroci brskajo po internetu in pridejo do igric, ne pridejo do takšnih stvari, ker tudi na internetu se da dosti stvari najti. Ne. Če pa družina se takole odpravi, mi imamo dosti stvari, ki so nam blizu. Ne rabimo iti ne vem kako daleč, recimo tu, to, kar je tukaj, nam je blizu, dostopno, brezplačno je in se mi zdi, da bi morali bolj izkoriščati. V svetu energije pa že pripravljajo decembrske delavnice, ki bodo v znamenju prihajajočih praznikov. Takrat vemo, da Božiček nekakor hodi med nami, ne glede na to, koliko smo bili pridni, ne, nekakor ne ločuje tiste pridne od manj pridnih. Zaradi tega smo se mi odločili, da predstavimo Božičkovo življenje, ampak seveda v fizikalnem smislu. Ljudje veliko krat se smijemo Božičkovim takim hecom, ko se spušča skozi dimnik ali pele se po zraku ali mora imeti vrečo, v kateri je 5 ton v bistvu daril. Pozabljamo, da za vsem tem v bistvu stojijo fizikalni zakoni in bomo predstavili, s kakšnimi mora biti Božiček opremljen, znani, s kakšnimi lastnosti, s kakšnimi naravoslovnimi veščinami, da dejansko naredi vse to, kar od njega pričakujemo. Več vam ne smem povedati, morate priti, ne.